o mój Gospod, chwala Ti, o mój Gospod, chwala Ti, o mój Gospod, chwala Ti, o mój Gospod. Da nam słońce wsak dan sija, i nogriwa nam żywienie, rozsvetljuje po vseh tistih, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvezde in za luno, hvala Ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala Ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala Ti, o moj Gospod, in ni na vsem, ki so v temi. Hvala Ti, o moj Gospod, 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 hvala Ti, o moj Gospod. Hvala Ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdanji. Za pogubne v utrpljenju, hvala Ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala Ti, o moj Gospod, daj svoj mir im, o Gospod, hvala Ti, o moj Gospod, oživljenje zvečeri se. Spoštovani prijatelji, prav prisrčno pozdravljeni. Preden bo z nami murskosoboški škof dr. Marjan Turčinšek, bi predlagal, da začnemo z njihovo molitvijo. Molitev za škofa in škofijo. Čast in slava Ti, sveta Trojica, Bog, ki si ljubezen. Hvaležni smo Ti za dar soboške škofije, ki si jo nam klonil po papežu Benediktu. Ko se veselimo Tvojega daru, se zavedamo, da je Kraljevna cerkev za nas veliko poslanstvo. Prosimo Te, spodbudi nas k velikodušnemu sodelovanju s Tvojo milostjo in z našim škofom, na njega pa vodi in utrjuj po zvestobi Kristusa. Z novo evangelijsko gorečnostjo naj sledimo Tvoji modrosti vsi, škof, duhovniki, redovniki, redovnice in vse Božje ljudstvo. Tako bomo bolj postali znamenje in orodje odrešenja drug drugemu in vsem ljudem. Na priprošnje Božje Matere Marije naj bo življenje naše nove škofije vsak dan bolj v slavo Tebi. Torej, edini Bog, vsem ljudem pa zveličanje. Amen. Spoštovane gledalke, ceni gledalci, v današnjem oddaji Pot poti, kot sem že prej povedal, zdaj najtopleje pozdravljam murskosoboškega škofa dr. Marjana Turčinška. Bog, daj jim lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav tudi vam in hvala, da ste prišli med nas. Morda bi na pričetku opisali vašo življenjsko pot do škofa. Predvsem vas veliko ljudi pozna, kajti veliko pisem sem dobil, da vas pripeljem v dajo, malo sem v zamudi, kar se tudi našim gledalcem opravičujem. Pa morda za tiste, ki vas še toliko ne poznajo, en kratek oris. Izhajam iz okolice Celja, tam sem obiskoval osnovno šolo in tudi gimnazijo in bil tesno povezan z domačo župnijo, ki je takrat bila v središču mesta Celja samo ena. Potem sem se upisal na teologijo v Ljubljani in potem zadnja tri leta sem obiskoval teološko fakulteto v Mariboru. Tako sem dokončal študij teologije in se hkrati oblikoval v bogoslovju v Mariboru in v Ljubljani in leta 1981 bil posvečen v duhovnika. Nato sem 4 leta kaplanoval v Velenju, takrat je bilo to Titovo Velenje in po 4 letih tega prvega pastoralnega dela sem nekako odgovoril pozitivno škofu, ki me je poslal na študij v Rim.
Tako sem tam nadaljeval teološki študij in sicer na papeški univerzi Gregorijani sem študiral dogmatično teologijo. Po vrnitvi z Rima sem še nekaj časa se ukvarjal z postulacijo ali pripravljanjem postopka za beatifikacijo Božjega služabnika, sedaj že blaženega škofa Antona Martina Slomška. Namreč eno leto po študiju sem ostal še v Rimu in delal samo na tem procesu. Po vrnitvi domov sem se takoj vključil na teološki fakulteti kot predavatelj in na to postal leta 1994 tudi rektor Mariborskega bogoslovja. To delo sem poleg profesure na teološki fakulteti opravljal 12 let in po 12 letih me je papež, sedaj že Benedikt XVI, imenoval za prvega murskoslovoškega škofa. Tako, tu se konča nekako uric moje poti do te službe, ki jo sedaj vršim. Preden bomo še nakratko predstavljali škofijo, se veliko naših gledalcev tudi sprašuje z besedo, kaj je škofija, kaj je stolnica, pa morda kakšno besedo. Ja, škofija to je najprej tako osnovni del Božjega ljudstva. Namreč tisti osnovni del, ki ima vse potrebno za to, da v celoti lahko živi versko življenje, ima na razpolago torej tudi vse dobrine cerkve. Kajti škof skupaj z duhovniki, diakoni in Božjim ljudstvom v povezavi z papežem je na nek način tisti del Božjega ljudstva, v katerem se uresničuje vesoljna cerkva. Tako je škofija torej tisti del Božjega ljudstva, ki mu je zaupano osnovno in temeljno in celovito poslanstvo, ki ga je Kristus zaupal celotni cerkvi. Vedno zajema tudi neko ozemlje, tako da je tudi ozemeljsko opredeljena kot Božje ljudstvo, ki živi na določenem ozemlju. Medtem ko stolnica pa pomeni tisto cerkev, v kateri ima svoj sedež škof, zato tudi stolnica in nosi ime po stolu, po škofovem stolu, ki pa seveda predstavlja to osnovno škofovo poslanstvo, njegovo duhovno oblast na tem področju, na tem teritoriju, zato se imenuje katedrala ali stolnica, kar oboje jim pomeni škofov stol. Je torej osnovna cerkev, bi lahko rekli, v škofiji, mati vseh drugih cerkva v škofiji, zato se tudi glavne slovesnosti, ki se tičejo celotne škofije, vršijo v tej matični osnovni cerkvi v škofiji, ki se imenuje stolnica. Kdaj pa bila ustanovljena ta škofija v Murski Soboti? Ja, škofija v Murski Soboti je nastala v tem zadnjem krogu širitve škofij v Sloveniji in sicer pred dvema letoma. Leta 2006. leta je papež Benedikt XVI. 7. aprila ustanovil v Sloveniji tri nove škofije in eno nadškofijo ter novo metropolijo. In med temi tremi, torej med novo škofijo v Celju, v Novem mestu, je tudi ta tretja s svojim sedežem v Murski Soboti. Je med temi novimi ustanovljenimi in tudi s prejšnjimi tremi škofijami najmanjša, obsega pokrajino na obeh stranih Mure, to se pravi celotno prekmurje in pa en del Prlekije in en del Slovenskih goric. Torej vse župnije, ki so na desnem bregu Mure in celotno prekmurje vse do avstrijske in potem madžarske ter hrvaške meje. Na tem ozemlju živi približno 120 tisoč ljudi,
od tega je okoli 95 tisoč katoličanov, med ostalimi prebivalci pa je večina evangeličanske vere, nekaj tudi vinkošnikov in drugih manjših verskih skupnosti, tudi nekaj nevernih, tako da je celotna pokrajina na nek način naseljena s temi 120 tisoč prebivalci. Opazil sem, da mladi v Murski Soboši Šofiji zelo lepo deluje na pastoralnem področju. Kaj pravite vi? Ja, gotovo se mladi vključujejo v pastoralo. Jih je kar veliko mladih, mladine, bodi si otrok, srednješolcev in tudi mlajših odraslih ljudi. Želja je seveda, da bi še bolj sodelovali, vedno znova jih poskušamo vključiti. Nekaj jih je vključenih v skaute, ki lepo delujejo tudi na področju nekaterih župnij naše škofije. Tudi na dekanijskem nivoju se povezujejo med seboj, tako imajo redna, mesečna, dekanijska srečanja. Naše mladi, še posebej so ta srečanja bolj duhovno usmerjena, gre za molitvena, predvsem za molitvena srečanja. Imamo dve veliki prireditvi, bi lahko rekli, v okviru celotne škofije vsako leto. To je Halasov križev pot, ki je vedno v postnem času, ker se ogromno mladih zbere in molimo križev pot na tisti poti, kjer je Božji služabnik, duhovnik Daniel Halas, prehodil kot svojo zadnjo pot, ko so ga prihotizi na nek način zajeli, venkrat še neznani ljudje ga po poti do Mure, do reke Mure mučili, ga tam ustrelili in ga potem vrgli v reko Muro, ki ga pa je po treh dneh naplavila, ga na nek način vrnila njegovemu ljudstvu. In ker je to za nas, bi lahko rekli, posvečena pot, se zlasti mladi na nej izbirajo k molitvi. Druga takšna prireditev, ki zajame mlade z cele škofije, je pa tako imenovani Škofija Fest, ki ga mladi sami pripravijo, torej neko škofijsko praznovanje, ker se mladi zberejo in je vsakrat tudi neko seveda osrednje sporočilo. Letos je bilo to sporočilo namenjeno družini, ker je celotno pastoralno leto v Sloveniji posvečeno družinskemu življenju. Veliko krat starejši, rečemo, mladina je takšna. Verjetno, gospod Škof, je potrebno tudi do mladine imeti določen pogled, oziroma jih razumeti, doumeti, oziroma se prilagoditi temu času. Prav gotovo je mladina odraz časa in tudi odraslih, ki vzgajajo mlade. Tako da bi lahko rekli, da je mladina na nek način obraz nas starejših, kajti celotna družba, kakor družina, šola, vse to so ustanove, ki puščajo na otrocih in na mladih svoje poteze, nove možnosti, ki jih prinaša razvoj, bodi si komunikacijskih sredstev, in drugih sredstev vpliva tudi na mladino, na njihovo oblikovanje. Zato se mi zdi, da je pomembno, da se tega zavedamo, da se mladi hitreje spreminjajo, kakor starejši. Je tudi res in je na nek način to tudi njihovo življenjsko poslanstvo, da na nek način prinesejo nove vzorce življenja, tudi nove odločitve, nove načine življenja v svet. Po drugi strani pa seveda vsi ti načini, ki jih oni posodabljajo ali možnosti, ki jih uresničujejo, tudi niso dobri. Zato se mi zdi, da je res nujno potrebno, da tudi cerkev skupaj z družino in skupaj s šolo vedno znova iščemo nove pristope k mladim, da jih nagovarjamo v njihovem jeziku, da jim omogočamo srečanja in srečevanja na tak način, ki jih oni z lahkoto sprejemajo, a vendar,
krati jim prav preko teh načinov in srečevanj ponujamo in ponudimo tiste resnične vrednote, ki jih nujno potrebujejo za to, da lahko svoje mlado življenje postavijo na dovolj trdne temelje, da ne zapravijo možnosti, ki jih mladost daje in da dejansko lahko mladost uporabijo za pristen razvoj, ne pa za ranjenosti ali omejenosti ali zasvojenosti, ki jih potem v življenju samo uvirajo. Se mi zdi, da je to ena velika, velika naloga in veliko poslanstvo, ki ga še zdaleč cerkev ne more sama opraviti, zato se mi toliko bolj zdi pomembno, da se znamo tukaj združevati. Predvsem najprej z družino in potem šolo in z drugimi subjekti v družbi, ki imajo tudi vpliv in možnost vpliva ter vzgoje mladih. To je res. Pa so nam pa pri tem tudi veliko pomoč zakramenti. Ljubrat se ljudje večina tega izogiba, da ni potrebno, ampak mislim, da je to tista vodila, da lažje najdemo tisto pravo pot, oziroma da živimo tisto pravo krščanstvo življenje, ki nam ga Bog do nekle želi sporočiti. Glejte, zakramenti so pravzaprav višek krščanskega življenja. Zakramente nam je Kristus postavil in pustil zato, da bi lahko v življenju od časa do časa dosegali vrhunce. Tako, kakor gremo v planine, pa nismo kar skos na vrhu, ampak se pospnemo na vrh in potem uživamo lahko, če tako rečemo, bodi si v utrujenosti na vrhu, pa tudi v razgledu, v doseženem cilju. No in tako so tudi zakramenti posamezni vrhovi krščanskega življenja. Kakor je za usvojitev vrha potreben napor in neka daljša pot, tako je tudi za pristno obhajanje zakramentov potrebno prej marsikaj storiti. In prav tukaj je naloga cerkve, družine, zlasti župni in skupin v župnijah, veruka in drugih metod, preko katerih pomagamo mlademu sodobnemu človeku, da dozori za posamezne zakramente in da se jih nauči obhajati, predvsem pa, da mu pomagamo, da bi jih z veseljem obhajal in da bi postali zakramenti pravzaprav način življenja. Kajti to je tisto, kar cerkev želi, da zakrament ne postane samo cilj, ki ga dosežemo in potem zaživimo, kako da ga ni bilo, ampak da vsak zakrament pusti tudi v življenju svoj odsev, posledice, da se nadaljuje v življenju. Tako tisti zakramenti, ki se obhajajo samo enkrat, kako tudi tisti, ki jih lahko ponavljamo, da tako se vedno znova in znova obogatimo v našem verskem življenju. No in prav pri tem življenju iz zakramentov in obhajanje zakramentov je danes marsikdaj veliko težav, zlasti pri mladih ljudeh je včasih težko doseči tisto zrelo stopnjo, ki je potrebna za obhajanje posameznih zakramentov. Zato je trud toliko bolj pomemben, potreben, zlasti zakrament birme je recimo en takšen zakrament, pri katerem se zelo trudimo, da bi mladega človeka pripeljali do neke stopnje samostojnosti v veri. Gotovo še birman človek v 7., 8. ali 9. razredu še ni popolnoma odrasel vernik, a vendar že gre proti odraslosti in je prav, da mu pomagamo, da bi virma ne bila nekako odpad od vere, ampak da bi bila virma zares tisti zakrament, ki mu da novo gorečnost, novo moč, zato, da začenja še bolj osebno živeti svojo vero. Drugi takšen zakrament, ki se mi zdi, da je potreben trenutno veliko pozornosti, pa je zakrament svetega zakona, kajte tudi tukaj ugotavljamo, da v zadnjih letih, desetih letih morda vedno večje število tudi mladih, ki izhajajo iz pristnih pa globokih krščanskih katoliških družin, ostajajo brez tega zakramenta. In seveda s tem
sebe, svojo bodočo družino in tudi župnijo in tudi druge ljudi, tudi svet, pravzaprav osiromašijo za mnogo milosti, ki jih Bog preko tega zakramenta deli. Tako da tukaj se mi zdi, da nas še veliko čaka, morda je tudi to odraz, da se je vera v mlajših generacijah nekoliko poplitvila in zato ne čutijo nekako potrebe in pomembnosti tega zakramenta. Kajti vsak krščen kristjan, to se pravi, vsak krščen človek ne more več živeti svojega življenja mimo Boga ali brez Boga, ker smo s krstom pripadali in pripadamo Bogu. In zato je tudi življenje v dvoje, ko se dva zanj odločita, potrebno živeti v Bogu in za Boga. Zato je za kristjana edina normalna pot zakonskega življenja, življenje, ki je tudi zakrament svetega zakona. Hkrati pa je to neizčrpen vir novih moči in milosti, bodi si zagrajenje medsebojnega odnosa med možem in ženo, ki tudi ni enostavno ga živeti, in pa tudi vir moči za vzgojo in za življenje družine, če pridejo otroci v ta zakon. Iz Prekmurja prihaja veliko duhovnikov. In pravzaprav preko duhovnikovih rok prihaja med nas Jezus in se tega velikokrat ljudje dovolj dobro ne zavedamo, oziroma nismo dovolj osveščeni in tudi, če se tisočkrat to ponovi, še vedno ni preveč. Ja, hvala Bogu. Res lahko rečemo, da je dežela ob Muri na nek način prav posvečena zemlja zaradi teh mnogih duhovnih poklicev, mnogih duhovnikov, ki so išli iz teh župni, tudi redovnikov in redovnic. Vse lahko rečemo, da imamo danes v drugih dveh škofijah naše Mariborske metropolije več kot 40 živečih duhovnikov, ki izhajajo iz naše škofije. Hkrati pa tudi pri nas imamo, hvala Bogu, za enkrat samo eno župnijo, ki je brez svojega samostojnega župnika. Res pa je tudi, da je ta obilnost duhovnih poklicev bila predvsem v preteklosti. Trenutno pa lahko rečemo in moramo priznati, da ni tako številnih duhovnih poklicev iz naše škofije. Saj imamo trenutno zgolj 6 bogoslovcev, od tega je letos en novomašnik in potem 2 diakona za prihodnje leto, tako da v ostalih letnikih pa so samo 3 bogoslovci. Tako da je potrebno, da veliko molimo in prosimo za to, da bi tudi naprej Bog klical iz naše škofije, nove duhovnike, redovnike in redovnice. Predvsem pa to, da bi ti, ki Bog kliče, tudi slišali. Saj sem prepričan, da Bog kliče dovolj mladih v svojo posebno duhovniško, redovniško službo. Po drugi strani pa je tudi res, da se danes mladi ljudje težje odločijo. Težje se sploh odločajo, za karkoli. Težje se odločajo za eno trdno zakonsko življenje, pa tudi se težje odločajo za duhovniško življenje. Take temeljne življenjske odločitve danes mladi ljudje nekako odlašajo in jih postavljajo v kasneje v življenje. Po drugi strani je tudi število otrok danes veliko manjše, kakor je bilo nekoč. Zlasti tukaj za Prekmurje velja, saj smo eno najbolj demografsko ogroženih področij v Sloveniji. Kajti, če bo več otrok, bo tudi več možnosti, da Bog med njimi pokliče nove duhovne poklice. Veliko krat v naši vodaje poti se spomnimo blaženega Antona Martina Slomška in morda je tudi prav, da tudi vas vprašam, kako pravzaprav vidite tega velikega moža, Slovenca, ki je veliko dobrega, veliko plemenitega naredil za slovenski narod in
morda ročno besedo dve. Blaženi škof Anton Martin Slomšek je gotovo ena izredno, izredno pomembna, velika in svetla osebnost v zgodovini slovenskega naroda. On je bil, vsaj tako ga jaz doživljam in čutim, človek, ki je kot duhovnik in kasneje kot škof bil popolnoma predan Bogu, cerkvi in Božjemu ljudstvu. Popolnoma predan tako Slovencem, kakor tudi nemško govorečim vernikom, ki so pripadali takrat njegovi škofiji. Med njimi ni delal razlike. Hkrati pa je izredno veliko storil za to, da je v takratni Avstriji, Avstro-Ogrski, zares slovenski narod začel dobivati tudi svoje možnosti življenja, svoje možnosti kulturnega in verskega življenja. Pomagal mu je razvijati slovenski jezik, mu omogočil prve knjige v tem najširšem pomenu besede. Pravzaprav je preko njega in njegovih ustanov šlo ogromno na tisoče in tisoče Mohorjevih knjig v naše slovenske družine in prav s temi knjigami se je spodbudilo tako zanimanje za branje in tudi sploh učenje branja, kajti tudi sam je z nedeljskimi šolami in kasneje kot šolski nadzornik močno, močno spodbujal starše, naj otroke dajo v šole in tudi sam omogočal, da se je šola na slovenskem razvijala. Potem je bil gotovo velik kot škof, kot tisti, ki je nenehno iskal nove pastoralne oblike povezovanja najprej duhovnikov med seboj in potem ljudi, vernikov med seboj. Iskal, uporabil je pravzaprav vsa moderna sredstva, ki so takrat bila na razpolago, zato, da je lahko bolj uspešno oznanjal evangelij, torej širil krščanstvo in omogočal sleherni družini, da je zaživela vedno globlje iz svojih krščanskih korenin. In prav v tem se mi zdi, da nam je lahko danes zelo velik vzgled, ko sami iščemo, seveda v popolnoma drugačnih razmerah, kako so bile takrat, vedno nove načine nagovarjanja ljudi. Zato si lahko samo želimo in prosimo, da bi imeli podobno goričnost, kakor jo je imel on, tako škofje, kakor duhovniki in drugi laiški sodelavci po naših župnijah. Slovenci imamo veliko cerkva posvečenih Mariji, tudi velika slovenska romarska svetišča in morda me presunila misel prvega međugorskega župnika fra Joza Zoka, ki je dejal, čuvajte Marijina svetišča in verjetno Marijina svetišča oziroma veliko cerkva imate tudi v vaši Mursko-Soboški škofiji posvečeni Mariji. Ja, to je verjetno res ena lepa posebnost slovenske cerkvene pokrajine, da ima izredno veliko marijinih cerkva, seveda tudi drugod, zlasti po slovanskem svetu, katoliškem svetu, je tudi zelo veliko cerkva, romarskih cerkva, ki so posvečene Mariji. Tudi v naši škofiji seveda imamo marijine cerkve, imamo tri dekanije v naši škofiji in vsaka dekanija ima tudi nekako eno svoje osrednje romarsko svetišče. Centralno, vse škofijsko romarsko svetišče je postalo Turnišče, kjer je Marijina Božja pot. Potem imamo tukaj v Mursko-Soboški dekaniji grad, pri gradu je torej Marijina Božja pot in pa v ljutomerski dekaniji Apače. In naši verniki zelo radi romajo k Marijinim Božjim potem najprej domačim, pa tudi drugam radi poromajo na Brezje in zlasti na Ptujsko goro. Tako da lahko rečem, da so naši verniki zelo marijansko usmerjeni. Lepo. Na koncu bi vas gospod Škof prosil za naše gledalce oddaje pot poti, da jih poskušamo morda nagovoriti, morda če hodijo po teh prekmurskih koncih Goričkem, da tudi obiščejo kakšno sveto mašo
in je prek Murje vedno bilo zelo gostoljubno in Bog daj, da bi bilo tudi še naprej tako duhovno in bogato. Ja, prav lepo najprej vse povabim, da res pridejo tudi v našo škofijo. Na obeh bregovih Mure je veliko zanimivih stvari, ki si jih lahko pogledate. Povabim, da se nam pridružite, če je to v nedeljo, praznik ali pa tudi čez delavnik pri svetih mašah. V vsaki župniji so kar pogosto svete maše, zlasti v nedeljah in praznikih. Nekaj znamenitih cerkva, poleg stolnice, si lahko ogledate lepe cerkve, bodi si v Martjancih, kjer je stara gotska Martinova cerkev, potem zelo znamenita cerkev je v Bogojini, Plečnikova cerkev, ki sicer ni stara, ampak je stara, ki je Plečnik prenovil in obnovil, ampak je znamenita po Plečniku. Potem gotovo Turnišče kot romarsko pot, prav tako pri gradu, ali marsikje drugje lahko srečate še kako zanimivo. Ena izmed lepih novih cerkva je tudi v Odrancih s tremi novimi zvoniki, ki so pred nekaj leti bili dograjeni. Cerkev posvečena Sveti Trojici s tremi zvoniki. Tudi veliko drugih zanimivosti boste lahko na našem ozemlju srečali. Med drugim se srečali lahko tudi z brati in sestrami evangeličani ali pa srečali zlasti v dveh župnijah tudi naše brate in sestre Mađare, kajti imamo na naši škofiji dve župniji, ki sta dvojezični, to je Lendava in Dobrovnik. Tudi to je ena zanimivost, ki jo je vredno doživeti, kajti to je gotovo veliko bogatstvo. Tudi nekaj romskih naselij imamo na ozemlju naše škofije, ki so zelo dobro versko vključeni v življenje župni. Tudi nekaj hrvaških vernikov živi pri nas, med nami, tako da je tudi z tega vidika naše področje zelo pestro in zanimivo. Kot zadnjo spodbudo bi pa morda gledalcem in položim na srce letošnje pastoralno leto, ki je namenjeno nekako posebej pastoralni skrbi družine v cerkvi na Slovenskem. Kot cerkev na naših tleh smo začutili veliko potrebo pomagati še na bolj intenzivni način našim družinam, da zopet odkrijejo svoje krščanske korenine, da se krščanski zakonci povežejo med seboj v zakonske skupine, v razne družinske skupine, da v tem letu zares morda tudi tisti, ki še prej niso odkrili ali si upali narediti koraka, ga naredijo tudi na duhovne, na zakonske in družinske duhovne vaje, da tudi to doživijo, kako se jih Bog lahko na še globlji način dotakne v dnevo, dveh, treh, globlje poglobitve, globljega pogovora med zakoncema, pa tudi med njima in Bogom. Veliko je prireditev v tem letu na to temo, zato vse iskreno vabim, da odprete po svojih družinah svoja srca, da odprete svoje odnose, da Bog vstopi vanje. On je nikoli konkurent, on ne bo nikogar izrinil iz družine ali iz zakonskega odnosa, ampak bo vedno oplemenitil vaša prizadevanja, vaše daritve, vaše veselje se bo gotovo ob tem pomnožilo. Gospod škof, ja se vam sicer zahvaljujem, da ste govorili za naše pedalce oddaje Pot po tri in Bokloni in vam želim na vaši škofovski poti obilo Božjega blagoslova in vse dobro, enako tudi vsem vašim župljanom oziroma celotni škofiji. Ja, Bog plati, tako rečemo, tukaj tudi vam, da ste prišli tudi v Mursko Soboto, da želite predstaviti tudi našo škofijo. Saj je tudi to del cerkve na Slovenskem in je prav, da jo čim več ljudi iz naše domovine pozna. Še enkrat hvala vam, hvala gledalcem in pridite kaj tudi v našo škofijo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vabim vas tudi na spletno stran
Murskosoboške škofije, to je www.škofije-sobota.si. Vsi tisti, kateri spremljate Radio Marija iz Zagreba v Sloveniji preko Telegusa ali preko satelita, obveščam, da bomo z tem poletnim obdobjem pričeli tudi molitev rožnega venca v slovenskem jeziku in to je tudi ena povezava med Slovenci in Hrvati in obratu in Bog daj, da bi še tega sodelovanja bilo še več. Vse dobro vam želim, dragi prijatelji, na vaših življenjskih poteh in nasvidenje in z Bogovom kličem iz Murskosoboške škofije iz Murske Sobote. Nasvidenje. Hvala ti, o moj Gospod. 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 In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel v ljubezni, dala smisel po življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dar je vsem ljudem, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrokov, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in pomenim sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti,